Živa. Evo, prišel je brat na obisk na kmetijo in malo se hecam, ker pravim, da je že zdaj diplomiral iz priprave vrta brez prekopavanja. Diplomiral je tudi iz pletja, zdaj mora pa še diplomirati iz nabiranja zelenjave. Tako da tule mu bom ravno kar pokazal, kako se nabere rdeča pesa. Rdečo peso jaz v bistvu vzgajam delno iz semen direktno, pa iz sadik. In ko vzgajam iz sadik, v bistvu sejem po dve semeni in potem iz dveh semen pride tudi po 4-5 rastlin, ker je v enem semenu več rastlin. In kaj mi v bistvu naredimo je, da potem prerečimo, da lahko tiste, ki malo zaostajajo, potem nadoknadijo, tako da imamo tak lep pridelek postopni. In lahko rdečo peso porabljamo za sveže, za kuhanje, za sokove, lahko seveda tudi že zdaj, ker v bistvu vlagamo, ampak ponavadi jaz naredim tako, da vlagam potem drugo rundo, ker pride še polena runda. Tako da... Evo, tukaj imamo zdaj zelo lep primer rečenja, se pravi nabiranje pridelka in tukaj vidimo, da te so že zelo lepe. Še bojo zrasle tiste ostale, ki nam jih ne bo ratal sprot pojest. In tukaj zdaj vidimo zelo lep primer, da so ostale dve, se pravi, ki še bojo nadoknadile. Tako da bomo te imeli malo kasneje, tole bomo imeli malo prej, potem pa še to. In tukaj bi sam podaril to, da je dosti pomembno, da ko nabiramo, se pravi, ko sem jaz tele dve ven vzel, je dosti pomembno, da mi te držimo noter in jih fiksiramo. Zato, ker boste videli, kaj se zgodi drugače. Ker če mi samo potegnemo ven, se zgodi tole, lejte. Jaz potegnem ven in ta pride zraven. A vidite? Ta v bistvu je bila s koreninami povezana in so bile zaradi tega, ker so rasle že na začetku kot sadike v gruči, so povezane skupaj v korenini. In morate ko fiksirati, da ko potegnete ven, držite tiste, ki želite, da ostanejo noter. Tako, in tu imamo zdaj v bistvu cel nasad in bomo probali zdaj čim več te ta mlade rdeče pese sproti jest, zato, ker bomo drugače imeli ogromno pridelka potem naenkrat. Sicer ga lahko vložimo, ampak je veliko bolj smiselno imeti prvo rundo rdeče pese za sočenje, za sveže v solati, za kuhanje in tako naprej. Potem imamo pa drugo rundo rdeče pese za vlaganje, ko potem v jeseni imamo še enkrat pridelek, pa v bistvu še od poletja do jeseni skozi še isto to foro in potem tisti pridelek, ki nam ostane, ki pa lahko vložimo za zimo, lahko ga tudi potem shranimo v mivki. Rdeča pesa se zelo lepo v mivki ohrani, čez zimo je tako, da bi bila sveža. Nekje v kleti, na hladnem. Tako da naj raste. Nabiranje je ful pomemben del zelenjadnega vrta, tako da je dober znati nabirati zelenjavo, da imamo čim več od nje, pa da jo nabiramo v pravem času na prav način. Evo, tukaj imamo pa zdaj še kolerabico. Zdaj, jaz sem po duši gozdni vrtnar, tako da se pravi, bolj delam z drevesi, grmi, sadnjim drevom in tako naprej, z bolj divjim ekosistemi, tako da imam vedno škarice zraven. In pri kolerabici mi je najljubše pobiranje tako, da takole kar odrežem. In na tak način tudi dobim veliko lepši pridelek, v bistvu ni toliko srano, sploh če recimo nabiramo po dežju, ko je malo bolj mokro vse skupaj. In kaj je tu pomembno? To je pomembno, da mi ne pulimo korenin ven in s tem naredimo ful manj škode zemlji. Tudi potem je manj plevela zaradi tega. Pri kolerabici ni tak problem sicer, ampak pri kakih rastlinah, ko imajo pa še malo močnejši koreninski sistem, pa lahko naredimo veliko škode s tem, ko pulimo ven in razdrmamo zemljo in tam je potem veliko več plevela. Tako da jaz najraje kar odrežem.
Lahko pa tudi. Tukaj so kar dve skupaj zrasle. Ful lepo. Mislim, da drugo leto tudi kar v gručah probo. Lahko pa, če nimate škarjic zraven, pa lahko vi v bistvu tudi kar zasučete. Takole, evo. Jo enkrat zasučete in boste na tak način večino korenin pustili v zemlji. Se pravi, večino korenin je ostalo v zemlji, ampak kot vidimo, ne, je malo več potem svinjarije, tako da meni se pri kolerabici ful dopade, če jo že takoj pri tleh odrežem in na tak način še več ostane v zemlji, pa manj bolje priročno. Tako pa imamo pa še brokoli. Pri brokoliju pa glejte na to, da odrežete samo glavo, zato ker potem ponovno požene, se pravi, bo pognal še manjše glavice. To je malo drugače, kot pri cvetači. Ko cvetačo enkrat odrežete, je to to. Tako da pri cvetači lahko celo rastlino umaknete, pri brokoliju pa kar puste in ga odrežete tukaj, kjer ima glavo in malo gledate na to, da vidite, da so že v bistvu stranski poganki nastavljeni. In tukaj se vidi stranski poganek, ki bo zrastel in še drugi bojo zrastli ven in bo ta rastlina naredila še več manjših brokoljev, ampak bojo tudi take glave. Tega bi lahko zdaj še pustili, da še manj zraste, ampak ga je boljše pobrati, ko je res še zaprt. Se pravi, ko so ti cvetovi čist zaprti, takrat ima brokoli v bistvu največ za vas, največ koristi, najbolj dober je, najlepše se skuha. Pri blitvi ni neke čarovnije, nabiramo ta velike liste, stebli vred, ker so v bistvu stebli tista zelenjava, ki jih uporabljamo dosti. Evo, brate, dober tek. Kaj si imali?